Dobar dan. Vlada je danes med drugim obravnavala tudi tri teme z področja dela Ministrstva za finance. Najprej se je seznanila z končnim letnim poročilom o učinkih uvedbe davčnih blagajn. V zvezi s tem je finančna uprava že imela podrobnejšo tiskovno konferenco, zato naj samo povem, da me veseli, da smo z davčnimi blagajnami dosegli učinke, ki smo jih načrtovali ob njihovi uvedbi. Tako z vidika obsega dodatno pobranih davkov ocenjujemo, da je ta obseg približno 81 milijonov evrov, kot tudi z vidika preusmerjanja nadzora oziroma mobilnih enot finančne uprave v druga področja nadzora, kjer so v lanskem letu dodatno ugotovili za približno 11 milijonov obveznosti, ker so se lahko posvetili drugim rizičnim področjem in ne toliko nadzoru gotovinskega poslovanja. Dosegali smo tudi učinke na področju omejevanja dela in zaposlovanja na črno. Obseg na novo prijavljenih v redna delovna razmerja je nesorazmerno velik v dejavnostih, kjer so bile uvedene davčne blagajne oziroma ki smo jih predhodno prepoznali kot rizične. Davčne blagajne pa imajo hkrati tudi svoj vpliv na preventivnem področju oziroma na ozaveščanju tako firm kot tudi posameznikov o pomenu pravilnega izpolnjevanja davčnih obveznosti. Druga tema, s katero se je vlada danes srečala, je priprava sprememb državnega proračuna za leto 2018 in priprava proračuna za leto 2019. Danes smo opravili prvo proračunsko sejo. Na prvi proračunski seji se vlada kot običajno seznani z maksimalnim možnim obsegom odhodkov v državnem proračunu za proračunski leti. Naj spomnim, z odlokom, ki ga je državni zbor sprejel v aprilu, smo kot cilje določili ciljni saldo, najvišji obseg izdatkov za leto 2018 v višini 9 milijard in pol oziroma 0,2% BDP-ja primankljaja. In za leto 2019 maksimalni obseg izdatkov v višini 9 milijard 697 milijonov. V tem okviru bomo začeli usklajevanja oziroma pripravo razreza proračunov za leti 2018 in 2019 v sodelovanju z ostalimi resorji in po časovnici, kot smo jo predlagali, bi naslednjo fazo opravili na vladi konec meseca junija, ko bomo pripravili prvi indikativni oziroma prvi izhodiščni razrez razpoložljivih pravic porabe po posameznih politikah. Naš cilj je, da predlog sprememb proračuna za leto 2018 in pa predlog proračuna za leto 2019 skupaj z vsemi spremljajočimi dokumenti državnemu zboru predložimo pred 1. oktobrom, kar je zakonski rok. Tretja tema pa danes zadeva kadrovsko popolnitev nadzornega sveta SDH-ja. Vladi sem predlagala, da kot kandidata za člana nadzornega sveta državnemu zboru v potrditev predlaga Andreja Bertonclja in pa Igorja Kržana. Njiju je strokovna komisija, ki je v skladu z zakonom opravila izbor med 24 prijavljenimi kandidati, prepoznala v tisto skupino petih kandidatov, ki bi po mnenju strokovne skupine lahko najprimerneje upravljali nalogo člana nadzornega sveta, tako z vidika njihovih dosedanjih izkušenj na področju gospodarstva, kot tudi glede na specifična znanja, ki jih je treba v okviru nadzornega sveta popolniti.
Predlog bomo še danes posredovali državnemu zboru v obravnavo, kar bo omogočilo, da državni zbor o predlaganih kandidatih odloča na junijski seji državnega zbora. Toliko za uvod, sem pa na razpolago za vprašanja. Pozdravljeni, Petra Soldat iz Financ. Jaz od vas že od včeraj zvečer čakam na dodatna pojasnila, kakšne so zdaj te spremenjene okoliščine, ki onemogočajo vladi, da da za prodajo NLB enako poroštvo, kot ga je dala leta 2002 o prodaji tretjine banke KBC-ju. Konkretno, če mi lahko poveste točno, ker je banka ista, problem je isti, ustavni zakon, po katerem je ustanovljena NLB, je ista in skratka me zanima konkretno, kaj je nova okoliščina, da se to ne da. Metoda prodaje. V letu 2002 je bilo dogovorjeno oziroma je bila banka prodana konkretnemu strateškemu partnerju, kjer je, kar je omogočalo drugačen pristop v pogajanjih za vstop tega partnerja v lastništvo NLB-ja. Zdaj pa se pogovarjamo o prvi ponudbi delnic na delniškem trgu, kjer je lastništvo razpršeno. In še enkrat bi rada poudarila, kar sem v zadnjih dneh že večkrat. V ponedeljek nisem predlagala poroštva. Predlagala sem drugačno opredelitev plačnika obveznosti, če bi zaradi z našega zornega kota neutemeljenih zahtevkov prišlo do rubeža oziroma do zahtev, da to vrstne zahtevke ugotovljene v sodnih postopkih pred hrvaškimi sodišči poplača NLB. Gospa ministrica, če lahko sam še... Kar nekaj vprašanje, boste prišli potem... Ne, sam, da to temo izčrpamo, no. Se bomo še prišli. Bomo, da je še veliko kolegov Ampak vseeno imam, gospa ministrica, za vas dve vprašanji in sicer eno za Majo Kos, ki že dlje časa spremlja dogajanje na slabi banki DUTB. Večkrat sem vas to že vprašala, pa vendar. Jutri mine ta 15-dnevni rok, ko je sklepom Komisija za nadzor javnih financ od vlade zahtevala, da vlada kot skupščina DUTB-ja zahtevate od slabe banke tako imenovane izbrisne pobotnice za podizvajalce na soseski Nokturno in Celovški dvori. Boste spoštovali to njihovo zahtevo? Ministrstvo za finance je že pripravilo gradivo za vlado in ga bomo še ta teden vložili v postopek vladi in znotraj tega gradiva tudi odgovoril na zahteve komisije. Dobro, še drugo vprašanje. Mislim, da je zdaj tele Slovenija na vrsti. Eno vprašanje. Aha. Če sem kolegici dala samo eno, Jaz bi vas vprašala, v bistvu, glede na to, da imamo samo eno vprašanje, me zanima, če se karkoli že dogovarjate z Brusljem glede prodaje NLB-ja, ali potekajo že kakršnekoli pogovori za odlog prodaje NLB-ja. Kot kaže, bojo to nadzorniki preložili na vas, na vlado? Seja nadzornega sveta se načrtuje za danes popoldan in nimam čarobne krogle, kamor bi progledala, kakšna bo prihodnost. Torej moramo počakati na današnje odločitve nadzornega sveta in v skladu s temi ukrepati naprej. Ali potekajo pogovori z Brusljem na temo prodaje NLB-ja? Ne. V tem trenutku ne. Še kakšno vprašanje na današnje točke, ki so bile na dnevnem redu vse vlade, na temo iz vse vlade? Jaz bi prosila za bolj natančno razlago, kaj je bilo narobe s formulacijo institucionalnega poroštva, ki je bila zapisana v pogodbi, kupoprodajni pogodbi s KBC-jem, Zakaj to ne bi zadoščalo za prospekt za izdajo delnic NLB? Skratka, formulirano, verjetno veste, a ne, je bilo, da NLB nima
nima nobenih obveznosti do Ljubljanske banke. Če bi pa slučajno kakšen spor Nova Ljubljanska banka zgubila, bi pa država to pokrila. Zakaj ni bilo take formulacije pripravljene za prospekt? Konkretno, prosim. Prvič, kar se tiče vsebine prospekta, morate vprašati tistega, ki je odgovoren za prospekt. Ministrstvo za finance ni odgovorno za oblikovanje prospekta za prodajo NLB-ja. Drugo, kar je, če se vi dogovarjate z znanim kupcem, se dogovarjate z tem kupcem o pogojih nakupa oziroma prodaje. Če ponujate delnice na javnem trgu, ponujate neznanim kupcem. In proces garancij, če bi že bil, je tukaj v bistvu zelo različen. Ampak znani kupci so na... Bi postila zdaj še popredje, pa tudi Slovenija na temo današnje vse vlade, ja? To je drugo vprašanje, ja. Gospa ministrica, pred dobro uro je v bistvu predsednik Komisije za nadzor varnostnih in obveščevalnih služb v parlamentu, gospod Branko Grims, dejal, da komisija obravnava po njegovem mnenju zelo utemeljen sum pranja denarja preko Nove Ljubljanske banke, in sicer, da naj bi v letu 2009-2010 $1 milijarda naj bi bila oprana strani Irana. Ali veste karkoli o tem? Ste bili seznanjeni s tem? To zadevo je menda že prej imela komisija za nadzor bančne luknje oziroma za preiskavo bančne luknje, in koliko bi to lahko ogrozilo prodajo? Zdi se, da če je to res, da gre potem za eno največjih bančnih afer v naši državi. Torej, $1 milijarda menda oprana preko NLB-ja in da so vsi takrat vedeli za to. Glede na to, da sem zdaj ravno kar prišla seje vlade, izjav gospoda Grimsa ne poznam, ne vem, na katere posle se nanašajo, ne poznam podrobnosti. Res je, da je urad za preprečevanje pranja denarja organ v sestavi Ministrstva za finance, vendar v skladu z mednarodno postavljenimi standardi delovanja tovrstnih uradov je njegovo delovanje zaupno, tako da mi ni poznan noben tovrsten primer. Vprašanje pa je seveda tudi, v kakšnem svojstvu oziroma na kakšen način bi naj bila banka vključena v tovrstne posle, z zavedanjem ali je bila, rečemo temu, zlorabljena samo kot kanal. Ampak, kot rečeno, ne poznam podrobnosti. Vprašanje še TV Slovenija, upam, da tokrat res. Ja, na NLB bi v bistvu vprašala, ministrica, po vašem mnenju, če tokrat ne bomo prodali, ne, in če bomo večkrat prodajali NLB, kakšno imamo garancijo, da ne bomo v kasnejših, poznejših prodajah dosegli še nižjo ceno? Se pravi, vaše mnenje na to, če bomo šli ponovno v prodajo, da recimo, če ta ne bo šla skozi? Kakšnih velikih garancij ni. Cena, ki jo lahko doseže banka na trgu, je odvisna od banke, od njenega položaja, njenega razvojnega potencijala in okoliščin, makroekonomskih, geopolitičnih, najrazličnejših okoliščin v območju, v katerem banka deluje. Zaradi tega je kakršnokoli napovedovanje, kako bi vplivali morebitni dogodki, povezani, bodoči dogodki povezani z prodajo, je nemogoče napovedati. Ampak še vsakeč se je izkazalo, da ko smo znova prodali, smo prodali po nižji ceni. Kakšno je vaše mnenje? V tem trenutku so razmere za prodajo banke ugodne. In težko bi si zamislila, da se bodo v kratkem še izboljšale. Še zadnje vprašanje, finance ostraja na tretjem krogu. Hvala lepa. Skratka, moram vam oponirati, kar ste prej rekli, da gre za neznane kupce. Ja.
V bistvu me zanima, kdo torej bo nosil, če bo do prodaje sploh prišlo, odgovornost za nižjo kupnino, ker ni bilo dveh stavkov v prospektu. Kako pa veste, kaj je v prospektu? Ja, tega poroštva ni v prospektu. To ste zavrnili v ponedeljek na vladi. Še enkrat, na vladi se nismo pogovarjali o poroštvu, pogovarjali smo se o tem, kdo bi prevzel plačilo, če bi do te obveznosti še enkrat, prišlo. Zakaj potem se niste pogovarjali o takšnem poroštvu, ki je bilo dano leta 2002? Poglejte, silite me v to, da bi pritrdila vašemu prepričanju. Ne moram. Zakaj? Dejstva so taka, kakršna pač so. V letu 2002 se je banka prodajala znanemu kupcu, zdaj se ponuja na trgu z javno prodajo delnic. Tisti, ki pozna področje prodaje, podjetij razume, kaj govorim. Najlepša hvala. Hvala lepa, na svidenje. Dobar dan. Dobar dan. Vidim, da se je soba praznila. Danes imam dve dobre novici. Prva je sigurno, da je Slovenija po podatkih mednarodne organizacije Save the Children najboljša država v družbi Norveške, kar se tiče položaja otrok. Jaz mislim, da je to razlog, da smo ponosni na to, kar je vedno pa seveda prostor za izboljšave. Ampak vseeno mednarodni podatki, ki se tičejo in upoštevajo predvsem prehrano, dostop do šolanja, smrtnost dojenčkov, otroške poroke, otroško delo, najstniško nosečnost in regionalne konflikte, zdravje, skratka tisto, kar gre za kakovost otroštva, je Slovenija z Norveško in za nami so torej države, kot je Finska, Nizozemska in Švedska. In druga dobra novica, po dolgotrajnem usklajevanju, lahko rečemo po več kot 6 mesecih zelo, zelo intenzivnega dela, je danes sprejela vlada spremembe zakona o socialnem varstvu, kar pomeni, da smo korak bližje reorganizaciji. To je dobra novica tako za stroko na eni strani, za vse socialne delavce v centrih za socialne dele in pa predvsem za uporabnike in uporabnice. Gre namreč za spremembo mreže 62 centrov za socialno delo. Ta mreža ni bila spremenjena v zadnjih 25 letih, čeprav so v tem umestnem obdobju bili številni poskusi reorganizacije centrov za socialno delo. Torej, prvič smo po teh neuspelih poskusih korak dlje. Jaz se veselim obravnave v državnem zboru, zakon gre po rednem postopku, želim si, da bi bila možna obravnava, začetek obravnave že v juliju. S tem korakom je koalicija kot celota tudi bliže izpolnitvi prvega ukrepa v poglavju socialne politike v koalicijskem sporazumu. Torej, reorganizacija centrov za socialno delo je bila ena pomembnih nalog koalicije kot celota. Poglavitni namen reorganizacije je izboljšanje storitev za državljane in državljanke. Projekt reorganizacije vključuje 3 ključne izboljšave. Novo organizacijsko strukturo centrov za socialno delo, ampak ne pozabimo tudi uvajanje informativne odločbe, ki velja za enoletne pravice, torej otroške dodatke, subvencije vrtcev in te odločbe zadevajo kar 60% vseh odločb, to je pa številki 300 tisoč govorimo, kjer bo dejansko avtomatizem. In tretji zelo pomemben projekt je projekt socialne aktivacije. Nova organizacijska struktura ohranja lokacijo vseh obstoječih 62 centrov za socialno delo, ki postane enote centra za socialno delo. Ohranimo vseh dosedanjih 1169 zaposlenih. CSD-ji ostajajo še naprej vstopne točke za vse pravice, bodo pa, kar je pomembno, razbremenjeni administracije in upravnih postopkov. Torej, enote centrov za socialno delo ostajajo v lokalnem okolju in opravljajo strokovno delo. Vzpostavlja se pa 16 območnih centrov za socialno delo, ki bodo upravljali pravne, finančne, računovodske zadeve ter informatiko za vse lokalne enote centrov za socialno delo na območju. To je pomembno, to pomeni centralizacija, ki je mnogokrat očitana, je samo in zgolj, kar se tiče splošnih služb.
Pomembno je, da bodo območni centri za socialno delo vključevali tudi regijsko interventno službo. Po potrebi bodo oblikovali mobilne strokovne time, ki bodo v lokalnem okolju, tam, kjer so problemi, pomagali reševati probleme, s tem, da bomo dosegli večjo multidisciplinarnost posameznih timov, ki bodo obravnavali problematiko v lokalnem okolju. In tudi krizni centri bodo seveda del območnega centra za socialno delo. Vsak območni center za socialno delo bo vključeval enoto za uveljavljanje pravic iz javnih sredstev. Torej, če poenostavim, območni, kjer gremo za 16 območnih centrov za socialno delo, bodo strokovne naloge bodo opravljali enote centrov za socialno delo, torej obstoječi centri za socialno delo, kot jih poznamo, območje nase prevzame te splošne zadeve in pomembno za celotno območje se povsod ustanovi enota za reševanje enoletnih po zakonu o uveljavljanju pravic iz javnih sredstev, torej ločujemo ta administrativni birokratski del od socialnega dela. To pomeni seveda razbremenitev, poskušamo tudi že letos sredstvi krepiti kadrovsko podhranjene centre za socialno delo. Letos bodo dobili 20 zaposlitev, 62 pripravnikov, katere bomo naslednjem letu tudi zagotovili zaposlitve in ne pozabimo, pričakovanja so, da bi se z informativno odločbo zmanjšalo pritisk na delavce, torej manj dela zaradi te uvedbe, kar za 70 delavcev. To pomeni, da vseeno gremo v smeri razbremenjevanja centrov za socialno delo, da bodo lahko, kar je osnovni cilj, na teren k ljudem, da bodo postali vstopne točke v lokalnem okolju za razreševanje socialnih stik in povezovalni element v lokalnem okolju za nevladne organizacije, če želite tudi zdravstvene domove in pa šole, ker v osnovi je center za socialno delo to osrednja institucija. Potem je pomembna socialna aktivacija, vseeno 48 aktivatorjev, mislim, da danes začnejo svoje delo, grejo na usposabljanje, najprej potem pa v lokalno okolje, tako razpisi za kratkotrajne in dolgotrajne programe, s kateri bomo prvič omogočili opolnomočenje dolgotrajnih prejemnikov denarne socialne pomoči, zato da jim ponudimo nov začetek z izboljšanjem njihovih socialnih kompetenc, ki so seveda zelo pomembne, da lahko pridemo potem do zaposlitvenih kompetenc in vključitev te populacije tudi v ukrepe aktivne politike zaposlovanja. Gre pa tudi za večjo povezanost med centri za socialno delo in zavodi za zaposlovanje. Torej, dobrih 5 mesecev potem, ko smo 22.12. lansko leto vložili novelo Zakona o socialnem varstvu v javno obravnavo, se veselimo obravnave v državnem zboru. Res je bil ta proces v teh 5 mesecih izjemno demokratičen in vključujoč. Projektna skupina je ves čas vodila na ministrstvu za delo cel proces. Vključili smo vse relevantne deležnike, ves čas sem tudi poudarjala, da mi je pomembna podpora stroke, tako da tako Skupnost centrov za socialno delo, Fakulteta za socialno delo, Socialna zbornica, Inštitut Republike za socialno varstvo in tudi Društvo socialnih delavk in delavcev je bilo vključeno v ta proces in je dejansko aktivno sodelovala in upoštevali smo njihove pripombe in se uskladili z stroko. Javno obravnavo smo končali 15.2. v Državnem svetu s posvetom, kjer je bilo podpora dana tudi tej reorganizaciji. Potem smo šli v lokalno okolje, imeli smo naslednji teden, imamo še zadnji posvet, 15 regijskih posvetov, torej v vseh območjih, kjer smo vabili široko od vseh lokalnih oblasti, če tako rečem, županov, svetnikov, potem predstavnikov politične oblasti, torej na državnem nivoju v lokalnem okolju, vse centre za socialno delo, torej direktorje, vse zaposlene, prav zaradi tega, da pač čim bolj pojasnimo in dosežemo skupen dogovor glede reorganizacije. Tudi županske organizacije, več smo imeli sestankov tako z skupnostjo občin in zvezo občin, potem smo v interno komunikacijo vključili vse zaposlene na centrih za socialno delo, seveda pa smo imeli tudi kar težavno, lahko rečem, ampak na koncu uspešno medresorsko in koalicijsko usklajevanje in jaz verjamem, da s temi varovalkami, ki so v vsem tem procesu nastale, da je zakon še boljši
predlog zakona in da bo lahko na nek način enostavno šel preko obravnave v državnem zboru, ker ključen pomislek, da center za socialno delo izuzemamo in jih centraliziramo, absolutno je dovolj varovalk v zakonu, da se kaj takega ne more zgoditi in osnovno izhodišče ministrstva je bilo ves čas, da centri za socialno delo jih je treba povezati, da to, da dobimo boljše učinke, vendar ostanejo v lokalnem okolju, ker socialne težave so v lokalnem okolju in tam jih je treba tudi reševati. Hvala. Kakšno vprašanje za ministrstvo TV Slovenija? Petra Prešeren, TV Slovenija. Gospa ministrica, glede te informativne odločbe, kdaj se bo začela uvajati, če lahko naštejete par tih letnih pravic, za katere bo veljala, kako bodo to občutili ljudje, kakšne bodo, bom rekla, njihove dolžnosti ob začetku uvajanja tega in kako potem to vsako leto pač potekalo, rekli pa ste, 70 delavcev ne bi razbremenili s tem, ali kako? Informativno odločbo si najlažje ljudje predstavljajo z informativno odločbo, dohodninsko odločbo, ki jo vsi poznamo. Torej, enkrat letno dobimo na dom informativno odločbo strani FURSA, na njo lahko podamo ugovor, vkolikor ne podamo ugovora, postane pravnomočna. Če podamo ugovor, potem je ponovno rešuje FURS. Če še vedno ni strinjanja, pride druga stopna, kjer verjetno Ministrstvo za finance odloča v tem primeru, ko bo šlo za informativno odločbo glede letno pravic bo odločalo ministrstvo za delo. Ko govorimo o katerih pravicah se bo na ta način odločalo, to gre za enoletne pravice. Torej, denarno socialna pomoč in varstveni dodatek sta izuzeta, ker se mora vedno znova upoštevati materialni položaj družine, ne moreš letne podatke upoštevati. Ker se tiče otroškega dodatka, potem predvsem subvencija za vrtec, kjer večina staršev ima dejansko otroški dodatek in subvencijo za vrtec, in pa tudi državne štipendije so enoletna pravica, in pa subvencija za malico in kosilo je enoletno taka pravica. In če pogledate, 760 tisoč odločb so centri za socialno delo izdali lansko leto, od tega jih je 60% teh odločb enoletnih, torej 350 tisoč odločb približno je enoletnih. Mi računamo, ker vseeno so situacije take, da ni mogoča popolna avtomatizacija vseh, predvsem državne štipendije so problematične, ker je treba določene podatke na roko vključevati, ampak za 200 do 250 tisoč odločb bo popolni avtomatizem. To pomeni, da centri za socialno delo niti ne bodo tiskali, ker se bo tiskanje teh odločb opravljalo centralno. In to pomeni, bo pa potrebno v sistemu, če pogledamo, kaj bo pa posameznik moral narediti, prvo vlogo bo potrebno dati na center za socialno delo. Na tej vlogi bo potem posameznik označil, ali želi prejemati informativno odločbo elektronsko. Če bo obkrožil da, potem bo naslednjem letu dobil avtomatično to odločbo na dom informativno. Kdaj se bo to dogajalo? Med septembrom in oktobrom. Zakaj? Ker takrat imajo centri za socialno delo skoraj da vse oziroma imajo vse potrebne podatke, predvsem kar se tiče šolanja otrok, kateri podatki prihajajo s septembrom in imajo vse potrebne podatke, da seveda lahko te informativne odločbe izdajo. Mi že sedaj opravljamo različna testiranja sistema, to ICSD, kjer morate vedeti, 1,4 milijarde se razporedi in po oceni strokovnjakov je ta sistem 7-krat bolj zapleten kot sistem SPIZA. Pa veste, kako pomemben je sistem izplačevanja pokojnin. Torej, gre za izjemno zahtevno nalogo. Mi testiranja že opravljamo in se tudi pač delajo neke poenostavitve znotraj sistema. Zakonska podlaga, ki bo osnova, da bo lahko informativna odločba na tem, je pa zdajle zakon v medresorskem usklajevanju in bo pač v državnem zboru pravočasno sprejet. Pričakuje pa se, da bodo prve informativne odločbe izdane naslednjo leto septembra oziroma jeseni. Zakaj? Enostavno je tu potrebno dovolj testiran, da ne bi šlo kaj narobe. Gre res za veliko spremembo in vsled vsemu temu smo se odločili, da bolj kakšen mesec dlje, ampak da to se res naredi čim bolj brez napak. Imamo še eno vprašanje?
Ja, Sabina Lavrič, STA. Gospa ministrica, danes je vrh koalicije obravnaval tudi propadla pogajanja glede delovne zakonodaje. Zdaj me zanima, kaj koalicija od vas pričakuje in kaj je odločila glede sprememb delovne zakonodaje. Torej, glede pogajanj so se v torek zaključila tako, kot so se. Seveda pa nam daje morda še kakšen teden časa, da vsi skupaj, torej vsi socialni partnerji, ki smo vključeni v ta proces, razmislimo o tem, ali je možno kakšen konsens vseeno, ker tukaj jaz verjamem, da je to mogoče, ker na koncu ne bi smeli gledati samo na interese vsakega posameznega partnerja, ampak vseeno gre za socialni dialog, ki je vrednota naša skupna in jaz upam, da bomo v tem tednu še našli kako možnost dogovora in da vseeno zapremo te spremembe. Ja, samo še na te zaposlitve. Rekli ste 20 dodatnih zaposlitev letos, omenjali ste tudi 62 pripravnikov, torej se obetajo za prihodnje leto še kadrovske ukrepitve centrov. Jaz mislim, da je to njihova največja želja, da se jih razbremeni, ne? Ja, tukaj moram reči, da na vseh posvetih je bilo dejansko izpostavljeno to kadrovska podhranjenost in jaz seveda se zavedam, da obravnava ljudi je lahko drugačna, boljša, predvsem koliko imajo zaposleni časa, da se ukvarjajo. To je podobno v sociali kot v zdravstvu. Sprememba organizacijske strukture je pomembno, da najdeš notranje rezerve v organizaciji, da si boljš odziven, ampak na koncu pride do ljudi toliko, kot jih je na uporabnika. In seveda vse to, kar se je dogajalo v preteklosti, že dlje časa, leta 2008, je bil izračun standardov in normativov in se je ugotavljala takrat 30-odstotna podhranjenost. Veste, da je potem kriza prišla, da smo bili na minus ena, tako kot celotni javni sektor in tu se ta stiska socialnih delavk in delavcev občuti. Zato smo v okviru vseh razpoložljivih sredstev ministrstva vse rezerve, ki se pojavljajo, poskušamo dati v krepitve, kadrovsko krepitve centra za socialno delo. Predvsem bo pa pomembno tudi informacijski sistemi. Centri za socialno delo so glede tega izjemno podhranjeni. Potem je druga zgodba, je tudi materialni stroški, opozarjajo, da nimajo avtomobilov, da bi lahko upravljali terensko delo. Skratka, poskušamo tudi v gradivu so napisane finančne posledice za centre za socialno delo v naslednjem letu, torej 1,5 milijona evrov je naslednje leto predvideno in mi poskušamo res vse, kar je le možno za to, da jih krepimo. Če ni več vprašanj, hvala lepa ministrici. Hvala. Hvala lepa vam.